oblečka, zrezek, klobasa in čevap. Darko, si vedel, da za te pravo žar ploščo morajo biti gor vsaj tri stvari? Res, res, to je svetovna žarstvena organizacija določila. Najboljša plošča je žar plošča. Žar legende nakupujejo v Lidlu. Slovenska žar plošča 24% ceneje. In slovenska piščančja stegna 2,29 €. Lidl, preprosto več za vas.